Božični čas je tukaj, vse je lepo okrašeno, v majhnem mestecu sneži, študenti se veselijo ob koncu semestra, ampak tudi o najbolj prazničnem času leta na nje preži zlo. Stari, zapačaga, ne? Sam da mi je dal kombinatoriko 6, pa je to to, ne? Glej, zapačaga, pune, ne? Čuj, kaj Kerry videl Heleno? Malo prej še kozla, oni vsankrat božička, popa ne, ali ne? Pa kaj, če ne bi same pusto? Jo je videl, ki kdo zaj? Da, ozir, vrej. Ampak Helena ni bila vrej. Na poti domov iz teme stopi Baraba in Heleno brutalno umori z ledeno svečo. Pa kaj je videl, kdo ki Heleno? Če včeraj ni prišla domov, jem policijo klicala. Halo, policija tu, izvolite. Ja, jaz bi naredila prijavo. Kolegica je zginila včeraj zvečer. Ja, nič ni to. Ziher je pri pubecu. Če nima pubeca? Kaj, lušna? Kaj? Ja, je. Ja, kak pa te nima pubeca? Pa kaj vam se pripelalo, policaj? Kaj bi rada šla v zaporti? Ker policija ni naredila nič, so se Helenini prijatelji sami podali v iskanje, a jih je Baraba prehitela in pričela pošiljati sporočila. Glej, kaj mi je napisal neki kreten? Spravo tem na kolena, perverzne stari. Ne, vem, če je ravno tak misl, da gremo še enkrat njenega študenta pogledat. V študentu pa jih je čakalo presenečenje, tišina in tema. Nekdo je v hiši. Tu imaš svinja! Baraba! Tu imaš krapa! Pripravite se na krval in črn božič. Pripravite se na skupino študentk in študentov v bitki proti zlobnemu kultu. Pripravite se na črni božič. V Mariboksu.